Dragi dobri ljudje, iz srca vas pozdravljam in se vam zahvaljujem, da sledite premišljevanjem o svetem Jožefu. Danes začenjamo zelo pomemben dokument, ki ga je napisal eden največjih častilcev svetega Jožefa v zadnjih časih, to je blaženi papež Janez Pavel II. Izdal je dokument, ki se imenuje Apostolska spodbuda o podobi in o poslanstvu svetega Jožefa z naslovom Odrešenikov varuh. Poglejte, v to se bomo poglobili. Pred nami je prvo poglavje, ki nas bo upeljalo v evangeljski okvir. Najprej zakon z Marijo. Jožef, Davidov sin, ne boj se vzeti k sebi Marijo, svojo ženo, kar je spočela je od svetega duha. Rodila bo sina in daj mu ime Jezus, kajti on bo odrešil svoje ljudstvo njegovih grehov. Te besede vključujejo samo jedro svetopisemske resnice o svetem Jožefu, o trenutku njegovega življenja, na katerega se posebej sklicujejo cerkveni učitje. Evangelist Matej razloži pomen tega trenutka in natančno pove, kako ga je sveti Jožef preživel. Vendar je za polno razumevanje vsebine in okoliščin treba upoštevati sporedno mesto v Lukovem evangeliju. Z ozirom na to vrstico pravi: z rojstvom Jezusa Kristusa je bilo takole. Njegova mati Marija je bila zaročena z Jožefom. Preden sta začela živeti skupaj, je bila noseča od svetega duha. Je izvor Marijine nosečnosti od svetega duha bolj obširno in jasno opisan v Lukovem poročilu o oznanenju Jezusovega rojstva. Takole pravi: Bog je poslal angela Gabriela v galilejsko mesto Nazaret k devici zaročeni z možem, ki mu je bilo ime Jožef iz Davidove hiše in devici je bilo ime Marija. Angelove besede: veseli se, milosti polna, Gospod je s teboj, so Marijo vznemirile in jo hkrati vzpodbudile k premišljevanju. Božji poslanec pa devico pomiri in jih krati v zvezu z njo odkrije poseben Božji načrt. Ne boj se, Marija, kaj ti našla si milost pri Bogu. Spočela boš in rodila sina, ki mu daj ime Jezus. Ta bo velik in se bo imenoval sin najvišjega. Gospod Bog mu bo dal prestol njegovega očeta Davida.
Evangelist je malo prej potrdil, da je bila Marija ob oznanjenju zaročena z možem, ki mu je bilo ime Jožef iz Davidove hiše. Narava te zaroke je posredno pojasnjena z Marijinim vprašanjem, potem ko je slišala, kar je angel povedal o sinovem rojstvu. Kako se bo to zgodilo, ko ne živim z možem? Tedaj dobi odgovor. Sveti Duh bo prišel na te in moč najvišjega te bo obsenčila. Zato bo tudi otrok, ki bo rojen, svet in se bo imenoval Božji sin. Marija pa, če tudi že poročena z Jožefom, bo ostala devica, kajti otrok, ki ga je spočela ob oznanjenju, je bil spočet od Svetega Duha. Poglejte, v tej točki Lukovo besedilo se upada z Matejem, prvo poglavje, 18. vrsta, in pomaga razložiti to, kar tam beremo. Če je bila Marija po poroki z Jožefom noseča od Svetega Duha, se to dejstvo ujema z vsem, kar obsega oznanenje in še posebej zadnjimi Marijinimi besedami: zgodi se mi po tvoji besedi. Ko je Marija odgovorila na jasni Božji načrt, se je primerno dnevom in tednom pred ljudmi in pred Jožefom pokazala kot noseča, kot tista, ki mora roditi in nosi v sebi skrivnost materinstva. V takšnih okoliščinah je njen mož Jožef, ki je bil pravičen in je ni maral sramotiti, sklenil, da jo skrivaj odslovi. Ni vedel, kako naj ravna s pričo tega presenetljivega Marijinega materinstva. Gotovo je iskal vprašanje, odgovor na vprašanje, ki ga je vznemirjeno. Predvsem pa je želel najti izhod iz svojega težkega položaja. Ko je to premišljeval, se mu je v spanju prikazal Gospodov angel in je rekel: Jožef, Davidov sin, ne boj se vzeti k sebi Marijo, svojo ženo. Kar je spočela, je od Svetega Duha. Rodila bo sina in daj mu ime Jezus, kajti on bo odrešil svoje ljudstvo njegovih grehov. Obe besedili, Matejevo oznanjenje in Lukovo poročilo, sta tesno povezani. Božji poslanec upelje Jožefa v skrivnost Marijinega materinstva. Tista, ki je po postavi njegova žena, je postala mati po delovanju Svetega Duha in ostala devica. Ko bo sin, ki ga Marija sedaj nosi pod srcem, rojen, bo dobil ime Jezus. To ime so Izraelci poznali in ga včasih dali otrokom. V tem primeru pa gre za sina po Božji obljubi,
ki bo v polnosti izpolnil pomen tega čudovitega imena. Jezus, Jehošua, kar pomeni Bog rešuje. In poslanec se obrne na Jožefa kot na Marijinega moža, tistega, ki bo ob svojem času dal to ime sinu, ki se bo rodil iz device iz Nazareta, s katero se je poročil. Obrne se torej na Jožefa in mu glede Marijinega sina zaupa dolžnost zemeljskega očeta. Ko se je Jožef zbudil, je storil, kakor mu je naročil Gospodov angel. Vzel je svojo ženo k sebi. Vzel jo je z vso skrivnostjo njenega materinstva. Vzel jo je skupaj s sinom, ki naj bi prišel na svet po svetem duhu. Na ta način je pokazal razpoložljivost volje, podobno Marijini razpoložljivosti, z ozirom na to, kar je zahteval od njega Bog preko svojega poslanstva. Hvala za vaše poslušanje. Poglejte, to je prvi del te znamenite papeževe spodbude z naslovom Odrešenikov varuh.